Oto nosorog. Wow, tako nenavadnega svinčnika pa še nisem videl. Vsi svinčniki so enaki, tako pravi moj oče. Tako je, sin moj. Vsi svinčniki so si popolnoma enaki. No tako, greva v kuhinjo in pojeva kaj za malico. Poslušaj ga. Pomežiknil mi je, res. Hočem videti. Živjo, Sinja. Živjo, Tomo. Pridi gor in si oglej Ota. Kdo je Oto? Oto je nosorog. Nor si, Tomo. Ta je pa lačen. Pojdi po kruh. 10 štruc, prosim. Fonzi! Poslušajte, v hiši imamo nosoroga. Ko bodo prišli po Ota, ga morava braniti. Pa ni to nevarno? Tam zgoraj ne vidim nobenega ognja. Vonjam kavo. In piškote. Konec zabave! Imate zgoraj res slona? Ne, nosoroga. Dobro, kakšno olajšanje. Oto nosorog. Oto, res upam, da se ne boš nikoli zaljubil v punco, ki bo mislila, da si nor. Kmalu v vašem kinu.